modelo Lifeu, profesionalnem basketažbu. Profesionalen basketažbaš. A nis malo premajhen. Pa se bom zrastu. In če da bom zrastu, bom pa testiral računalniške igrice. A to da testiraš računalniške igrice, služba. Ja, pač, ko pride ven nova igrica, jo kupeš, jo testiraš in si zapišeš napake, da programeri to popravijo. Štekaš. Itak da štekam. Moj stric to dela. Uam, plačajo. Ja, itak, pa ne malo. A še kaj bom pa jaz delal v Lifeu? Ki? Jaz bom človek krogla. Ki je to človek krogla? Ma, a veš, sem videl enkrat na National Geographicu, ko kaskaderja izstreljuje iz enega tega velikega topa. Vena tako veliko belo mrežo. Ja, in če fali to mrežo? Kdo če fali mrežo? Ja, človek krogla. Vse ne more faliti, to je tako že vse preračunano. Ja, in če slučajno fali to mrežo? Ja, ne vem, po moje malo boli. Kralj, car, takoj sem. A slišta, kaj vama govorim? Takoj sem. To nama govorite. Ja, komu pa? A mogoče vidiš še koga drugega na igrišču? Ma, niti ne. Kralj, car, kdo je pisal po mojih vratih? Pa ne recite, da je bil kriv velik zajček z motorko. Kakšnih vratih? Car, ne norčuj se. Točno veš, po katerih vratih. Po vratih mojega kabineta. Ne vem. Učiteljica, zakaj sva vedno mi dva kriva? Na šoli je 483 učencev in vsak ima v torbi pakete alkoholnih flomastrov. Zakaj sumite ravno naju? Zato, ker se samo vidva sposobna spustiti tako nizko, da na moja vrata napišeta tisto grdo besedo. Se začne na črko R, v seboj tudi črko I in je sedaj tukaj ne bom omenjala. Kako pa veste, da je bilo napisano z alkoholcem? Zakaj bi kdo na vaša vrata napisal riž? Jo sploh ne maram riža. Car, ki bom jaz dala riš. Točno veste, da je to tista grda beseda, ki se konča na črko T in je sedaj tukaj ne bom omenjala. Vem, da sta bila vidva. Poiskala bom dokaze, našla bom priče, zagotovo jo kdo videl. In potem se pazita, letela bosta iz šole, pa ne samo to. Gospa Ljuba, umerite se vendar. Zakaj kričite na fanta? Se to vendar ni pravilen pedagoški pristop. Drago, dovolj vam je z tega tvojega pedagoškega pristopa. Ta dva mulca se čel čas spravljata name. Če čkata mi po vratih učilnice in kabineta, bo bidon za vodostrami se stresla sov, ukrade sta mi žepno redovalnico. Gospa Ljuba, umerite se. Vem, da sta fanta nekoliko živa, ampak mislim, da tokrat pretiravate, ko obtožite se vsako nagajivost, ki se je kadarkoli zgodila na šoli. Pretiravam ja, socialna delovka je že 14 na bolniški, odkar se je soočila s tema dvema. Psihologinja se vsaki zaklene v svoj kabinet, ko jo pošnekli na pogovor. Drago, poglej, kaj pije tam, energy drink, to že ni primerna pijača za šolski okoliš. A se ti ne zdi, da bi morala o tem obvestiti njune starše, če ne bosta čez en mesec že drogo preprodajala? Dajte no, Ljuba, saj ni tako. Ampak tokrat sta šla pa res predaleč. Na vrata sta mi napisala tisto grdo besedo, ki se da tukaj ne bom omenjala. Gospa Ljuba, ali imate slučajno dokaze, da sta to res bila ona? Drago, ne rabim dokazov. Poglej, bo Čeh ima piše, da sta mi napisala, da sem rit. Zdaj sem pa rekla. Gospa Ljuba, vsaj vem, da ste pod hudim stresom. Vzamite si kak teden dopusta, pojdite v šoping ali pa v hribe. Boste videli, takoj boste bolje. A ja, in ne razglašajte teh malih pripetljajčkov, da naša šola ne dobi slabe ocene. Kar brez nervoze, vse bomo rešili za dialogom. Oprostita fanta za tale izbruh. Nekateri ljudje pač slabo razumejo vsak dan stres. Vse razumete, ne? Ja, meni se gospa Ljuba prav smili, ker ima tako slabe živce. Ja, ker mi učenci jo drugače zelo spoštujemo in jo imamo radi. Ampak mislim, da ona tega ne vidi. Ja, prav si to povedal, kralj. Jaz mislim, da se v šoli morali več pogovarjati, bolje razumeti in bolj spoštovati. Vidi, da trenirata fanta. Naslednji teden ima se tekmo proti Kobaridu. Če zmagate, za vso ekipo častim energy drink. A ja, ali ste slučajno kje videla velikega belega velikega zajčka z motorko? Ne vem. Škoda. O, gospod ravnatelj, ja. Ali lahko prosim rečete hišniku, na zamenja mrežico na košu, ker je strgana? Ja, car, tako grem pon. Hvala. Nasvidenje. Nasvidenje. Ma naš ravnatelj pa ful faca. Itak. Ej, če ne bom človek krogla, mu pa mogoče ravnata. Kul stak. Hej, car. O, hej, fanta. Hej, kralj. Ole, kaj imaš to? Čips s papriko. Ma kako lahko ješ čips s papriko? Ki? Ja, dober mi je, ne?
Ma čip s papriko, jaz so čudaki. Ma Jano, a sta videla Zajlo? Živčen ga je pasala. Ja, videla sva. Nočem se hvaliti, ampak mila stara, s kraljem so bila vpletena v to sceno. Sej sem vedela, ki sta spet naredila? Ma on je na vrat od njega kabineta napisal rit. Zaki pa to? Če me zaprenila telefon do konca leta. Pa se zvira, da ti ga bo, če ga boš uporabljal med poukom. Rabu, sem videti, kuk je ura. Sorry, no. Mene ne zanima, zaki si pisal po vratih. Ampak zaki nismo v kibel, ne vem, izveram ga napisati. Ker napisati besedo rit je čisti dolg čas. A veš, ne vem, pod stresom sem bil. Ja, ki pa če bi me kdo videl, pa neč drugega mi je palo na pamet. Kral, a je to tvoj energy drink? Ja. A lahko en požir? Itak. Dule za meni ventil. Dule, kot liček v vcaju, v prvem štuku desno spet pušča. Dule, otok v kuhinji je zamašen. Živijo, molčki. Hej. Zamenjaj mrežico v košu. Kanuca jo fantje vadi za ŠKL. Se je res, da sem dule, ma nisem pa superman. Kukaj pol že pogledam, imam samo dve roki. Ena, dve. Evo, sem vam povedal, dve. Pa kako tega noben ne šteka? Samo to pa nikaj tako. To je pa delo na višini. Nijem jaz izpit za tako delo. Kiče padam. Do polo odbivanje. Awesome! Fanta, hude bebe so otvrčale. Zemlja kliče kralja in carja. Tlak se zbudita iz kome. Itak, sva že budna. Pa joj, slanca, a si ljubosumna, ali kaj? Ne se bat, nisem ljubosumna. Sam mi je pa čist retardin, da vsakič, ko pridejo hude bebe, zmrzneta in se nadete, da delete ta buta z nas nek. Mislim, kar malo scary sta. Ej, a so rekli, osem. Dej, kralj, a lahko nehaš, kad sem drgat zmrzlo vodo polila. Ki? Zbud se, Romeo. Sorry, sem že buden. Fanta, pozabite na hude bebe, te niso zavajal. Niso zavajal, za koga pa? Tako vam bom povedal. Ko sem bil jaz vajnih let, je tudi mene zanimalo, kdo dobi te boljše bejbe. Mesece sem razmišljal o tem. Potem šel celo knjižnico in si sposodil neki knjigo o tem. In potem se mi je posvetilo. Kaj? In veste, kaj se mi je posvetilo? Ma dej pa veže, no. Odličnjaki. Najboljše bejbe dobijo odličnjaki. Ma dej, Dule, no, mi dva niso odličnjaka, ampak so ta glavna na šoli. Ja, in to, da si ta glava na šoli, je bolj pomembno, kot da si odličnjak. Zapomnite si. Odličnjaki, fanta. Odličnjaki. Ma ki pa navaden kišnik ve o beba? Slišal sem te. Češ ne vljudan, počujem računalnik za cel mesec. Sorry, tata. Odličnjaki. Ma dej, slanca, zdaj pa ti posprav ta butasta smeh. Ne moram, a veš, kdo odličnjak? Bozon. In to najbolj odlični odličnjak na vsej šoli. Bozon, ja. On nikoli ne bo imel kake bebe. Kaj šele, da bi hodil s kakšno hudo bebo. Mogoče pa je Bozon izjema, ki potrjuje pravilo. Kako to misliš izjema, ki potrjuje pravilo? Z vsako pravilo obstaja tudi izjeme, za katere se reče, da potrjuje pravilo. Štekaš? Ja, itak da štekam. Predvsem je pa pravilo, da mojemu fotru ne smeš vsega verjeti, ker če je on res prebral vse te knjige in če je pole prišel do kakega spoznanja. Meni se je zdaj kar prepričljiv. Slanca, ne poznaš ti mojega fotra, se zna biti prepričljiv, pa zna tudi nakladat. Prejšnji teden smo se peljali domov in pole nas je odstavila policijska, sem moj foter skregal z njo, ker je hotla videti rezervne žarnice. Zaradi žarnic? Ja, tulo je na njo, da če hoče videti žarnice, naj si kar svoje kup in grde besede je govoril. Pa ki, a sem v pol teži? Ma ne, še dobro, da pametnejši od neha. Policijska nas je spustila domov, pa niti kazni nam ni napisala. Kjer čudak? Sam, kralj. Jabolko ne pade daleč od drevesa, veš? Ja, se jaz tudi bledem, pa pole nijem nobenih vzgojnih prid, tako kot Dule. To mora imeti vzgojne pridige, čeprav je dolg čas. A misliš? Ma če si foter, pol moraš biti vzgojen. A misliš? Itak da ja. Ojla! O, Bozon! O, zdravo, kralj!
zdravo, car, a se žogata? Gdje je Einstein značuli? Kralj plus car plus žoga plus koš je onako? Ja košarka. Stari je, pozorno vlada šport. Ej, a se slučajno lahko z vama žoga? Prvo kot prvo ne žogava se, ampak igra v basket. Ki bova pa s tabo neroda, a po žoga, ali kaj? Ki je boš pred vsakim metom izračeno parabolo leta žoge, položaj planetov, vlažnost zraka in hitrost vetra. Lej, tako ne gre, za basket moraš imeti občutek, tako kot za bebe, loser. Pa velik treninga itak. Ma kakšen trening, dosploh še rad trening. Jaz sem še na tekme hodim, pa že tam je itak čisti dohcajt, kaj sem tako dober. Ej, kralj, moja mami pravi, da brez učenja, dela in treninga napredek ni možen. A dej ga srata, to tvoja mamica prav. Pa ti je dala še kašen pameten nasvetek. Ja pa naj se ne družim s kraljem in carjem, če me žalita. Ej, prvič v lajfu se čist strinjam s tvojo mamico. Majke. Pa dej to mi vjer. O, lahko malo čipsa. Izvoli. Poslanca, kaj delaš? Pa ne smeš hranit bozona. Ja, ne smeš hranit bozona. A veš, kaj se lahko zgodi? Ja, a veš, kaj se lahko zgodi? Lahko se razmnoži. Ja, lahko se razmnoži. A si predstavljaš to bozono na našem planetu? Ekološko katastrofo. Tega pač naš planet preprosto ne bi presel. Niti naša galaksija. In bolje bi znanstveniki iz neke tretje galaksije ugotavljali, zakaj je izginila naša galaksija Rimska cesta. Preprosto zaradi hranjena bozona s čipsom s papriko. Pa kaj vama dogaja? A lahko nehata s takimi? Pomislite rajši, kako bi se Vira počutila v njegovi koži. Ej, vsi smo ravno kao bila v njegovi koži. Okay. Izumila smo novo znanstveno teorijo o koncu našega planeta, ki je pa povzročilo hranjenje bozona s čipsom s papriko. Se tudi bozon vsak dan ustvari neko novo znanstveno teorijo o koncu vesolja. Ne, res te vešče spravljate na njega. Vodno zvon vsako leto naši šoli prinese en kup priznanj. Iste kao v fiziki, matematiki, kemiji, astronomiji, biologiji. No, pa še iz biologije. Kaj ste pa vidva prinesla naši šoli, razen vsak teden živčnega zloma, enega izmed učiteljev? Ja, no a veš, prejšnjo leto smo v Šekelovi prišli do četrt finala Severne Primorske. In če nas ne bi sodnik goljufal, bi bili sigurno prvi. Če, tako bi ga malo bolj spoštovala, ne pa da mu vaš čas težite. Ej, hvala, slamca, res je prijazna. Kaj si rekel? Ja, rekel sem hvala, ne? A si mi ti slučajno rekel slamca? Ja? Pa kdo si ti, da mi boš govoril slamca? Zato sem Valerija. Zakaj ti pa ona bi lahko reče ta slamca? Ker je to moja stvar, komu dovolim, da me kliče slamca. Spakaj si svoje klopce, pozor! Prav vleče, tako hočete. Hodil sem vam dače zadba priložnost. Vi ste eni napadni drekci. Evo li to ste mi. Oprosti, mami, za grdo besedo. Še žal bom. Ki? A naj boš en friendu na Instagramu? Ki je naj boš mamici zatožil? Ma veš, slamca, tole si pa vrhunsko speljala. Ja, direkt v srce, imaš talent. Pa se ga sploh nisem hotla zafrkavati. Sem res mi gre na jetre, če me kličete slamcem. Pa ki bi bila rada Pocahonta, sem kaj. Kralj, nisi smešen. Ja, pa ne, kao se ne bi rada, da te kličeva Valerija, pa si slamca čist v redu. Pa ne gre za to, kaj je v redu, ampak da mi je pač ime Valerija. Ne moreš verjet. Kupila mi je iPhone 13, čeprav je 14, kaže zuni. OMG. In kaj si naredila? O moj bog, kjera drama. Kako si bila pa jezna? A si ga vrla v glavo? Ne. Rekla sem, ja mami, zakaj si mi kupila iPhone 13, čeprav je 14, kaže zuni. O moj bog, in? Ja pol pa ona men. Ja ljubica, zakaj mi nisi povedala, da nočeš iPhone 13, ker je 14, kaže zuni. Kaj si pa pol nagdila? A pa si ga pol vrla v glavo? Ne. Rekla sem, ja mami, a ti moram reči čisto vse povedati. Pač, ki bi lahko tudi sama vedla? Dobro, si to povedla. Ej, super, si to odgovorila. Sam ti je pa nič naredil. Dej objemček. Objemček. Dobar. Kaj s tema dvema? Ajde, zbuta se, ni še noč. Fanto, hude bebe so otvrčale. Tak se zbudite iz kome.
Ja, fata, pa kaj sta videla to pojedlo? Ej, zamisli ti slanca in pika. Še zmišljevala se boš, kao slanca ni dost fancy. Fanta, to razpravo smo zaključili pred 5 minutami. Preden so prišle hude bebe. Kralj, car, poslušta bi do mene. Videla sem strokovnjaka za tiste grafe, zato mi prosim povejte, kako se to dolo spravo? Ki? Kaj si daš bi dala to, kaj pišete po bratih in po zidu? A, grafite misliš? To ja, kako naj spravim dal tisto grdo besedo? Že itak imam preveč dela, pa se moram pa še s temi vašimi grafi hvaljati. Vse upaviš od okra, moram pomiti do petka, če ne se naslednji teden ne bom mogla vzeti bolniške. Z alkoholom. Kaj? Kako ti to veš? To mi je zdala alkohol. A ti veš, da to šolski okoliš? Tle ni alkohola, tle ni drugi, tle ni mobitelo. Tle je vse kot povedan, še posebej pomislim tu svojo glavo. Ma jo, kot ti je reč, da grafit spraviš dol z alkoholom? Kral, kuk si ti star? 12, 13. Pa tko ti veš tako alkoholu? Pa to veja tvoji starši, to bi mi z Dule to povedla. Joj, vas pa tudi ni nobene koristi. Drugač pa, drugič za vami ne bom pucala, ampak boste kar sami. Joj, kako je že ura, pa še čist način sem spucala. Vzela sem že 2 aspirina. Ampak mi tkaj glava boli. Tako nekako. O, Bozun! Ne, že spet. Tokrat boste sodelovali v mojem poskusu. Bolje rečeno poskusni zajčki boste. Ej, Sanca, kje to poskusni zajček? Kje pa čistilki dogaja? Ma ne vem, mogoče je to zaradi vremena. Ma ta stari svetek skozi neki živčni krza brez veze. Ma ja, kje sem jaz kriv za njene glavobole? Ej, Bozun, ki pa ti tle delaš, a nimaš danes glasbene? Ja, pršil sem se vam maščevat. Ne, že 8 let se znašate lambano. Že 8 let zavračate moje prijateljstvo. In pršil je čas, da mi plačate za to. Spoznali boste moj najnovejši izum, telepatomator. Ki? Ki? Telepatomator. Če pritisnem gumb uniči kralja in carja, bo telepatomator poslal signal in vsi v krogu 1000 metrov bodo izvršili ta ukaz. Ej, ki so pa ostali gumbi? Lej, tale uniči šolo, tale uniči cel svet. Aha, pa še tale. Prinesi pico margarito s dvojnim serom. Udi tega ta zadnjega pritisni. Ne, pritisnil bom gumb uniči kralja in carja. Tako maščevanje se bliža. Uniči kralja in carja. Fanta, bižita, pozorna, sliša. Pa ta od leta, ki smo še od rojstva. Ki si pa zdaj, nordu? Ja, pauzo sem stisnil, bedak. Predom umreta, moram meče po slavilni govor. Ej, poslušaj, Mika. Aha, kral, zdaj, ko se jemo bojiš, pa kar nekrat nisem pač pozorn. Jaz sem pa kar nekrat Miha. A, Miha, a, Miha, pojatvoj. Lej, prepozno je, moje srce je trdo kot kamen. Bozon, ti ful preč filme gledaš, a ti ni jasno, da ne moreš kar vzeti spoštovanja v svoje roke? Lej, tudi ti, Valerija, si mi strdla, si dodala kamenček v moj zaik. Strdla si mi srce. O moj bog, a lahko prosim pokončaš kar še mene, ker jaz teh tvojih bedari res ne moram več poslušati, no. A veš, Bozon, če bi vedeli, da si v puberteti, bi bili bolj obsedni od tebe. A veš, to bi bil ene mahi nesporazumčega. Najbolj bi bilo, da bi bili še naprej prijatelji. A ne? Ne, danes je moj dan, danes je dan za maščevanje. Puzga, moje, au! Razletu se je, ki je to je kakaj kitajska roba, ali kaj? Uniči cel svet, uniči cel svet, uniči cel svet, uniči cel svet. Bozono, stavi, uničit hoče svet. Ne morem, razbil ste mi dalinca, pa še ne napačem gumb si pritisnem. Ma dej, jaz sem mislil, da te oni bom za pico. Ma ne, ti si čez pod je bil za pico. A ne bi bilo normalno, da vsaj zločinski genij ima na primer načrt B, če sem v črt A po nesreči, ali pa rezervne daljince, če se mu eni daljinci uničijo? Nimam rezervnih daljincu. Moj načrt B pa reši se, kdor se more. Skrimo se v šolo! Hitro!
Jaz nisem kreten, jaz sem zločinski gen. O, oprosti, gospod zločinski gen, zakaj je bilo treba zaradi ene zamere uničiti celotno civilizacijo? Šš, tako ne slišijo. A veš, bozon, a ne bi bilo bolj pametno imeti na daljincu gumb? Spoštuj, bozona! Pa kolikrat vam moram še povijat? Jaz nisem navaden genij, jaz sem zločinski genij. Jaz se izpoštovanje pribavim silo. Lej, tega dokazano že vsaj tisočkrat v zgodovini. Pa kaj še? Spoštovanje si ne moreš vzeti. Spoštovanje si treba zaslužiti. Kako si potem nisem zaslužil spoštovanje, da sem bil prvi matematik in fizik v državi? Pa se te zaradi tega vsi spoštujemo, a ne čutiš tega? Ne, nonstop se zafrkavate iz mene. Pa ne zato, ker ne bi spoštovali tebe in tvojih dosežkov. Samo, ko prideš v šolo, oblečen tist grozen bež brez rokavnik, si lahko še srečen, da se ti smejemo. Ker v bistvu je tist brez rokavnik za zjokat. Ja, pa če mi ga je mamica seštekala. O moj bog, a mogoče zdaj razumeš, obnaš se, kot da si še vedno v vrtcu. A veš, bozon, če bi imel jaz tak daljinc, bi na njem bil gumb, vse hude bebe se zalubile na vame. In če bi bila vse hude bebe zalubile na vame, pol bi imel vse spoštovanje. A misliš? Itak. A sliš na to? Kaj slišiš? Kot da nekaj piska. Kralj, a si ti igraš na telefonu? Ja. O moj bog, a se možeš takoj priklopiti na ekran? Ekipa, daj delam tu teli lukni, nojte. Predvsem se ne deri, ker da se kog kdo sliši in varčuj z baterijo, če treba poklicati na pomoč. Ja, sorry, no, pa ne bi taka matka. Ja, ma kaj pa tuk smrdi? Stare krpe, očistilke. Ja, gamo. A zdaj bomo mogli pa tukaj natlačeni do smrti. Ja, vpraš gospoda zločinskega genija. Ma kje se zdaj vsi jezni na me? Če se ne bi zafrkavali ven z mene, ne bi, se mi ne bi omračil um in ne bi zdelo telepatomatorja. Človek, a ti prav res ne štekaš, da ni niti enega človeka na šoli, ki ga ne bi zafrkaval. Ja, vaju, nobene zafrkava. Kaj tako vsaka tako je na mladca? Ja, to ti misliš, ki pa učiteljce šele začetk leta je, pa ima pa že 5 neopravičenih, 2 opomina, pa še slabe ocene nama dajejo. Ja, ampak si zaslužta. Ja, dobro, o tem bi se pa dalo razpravljati. A veš, če bi nama videli bozom, večko dala za pripisati test, že ne bi imela toliko slabih ocen, a ne? Pa kaj vama dogaja? Ne morate se vse čas zgovarjati na druge. Car, nismo drugi odgovorni za tvoje neznanje, ampak ti sam. Bozon, svet se je uničil ti. Res smo se grdo obnašali do tebe, ampak vseeno bi lahko bolj zrel od nas. Kako se ne zavedate, da za svoje dejanja odgovoren vsak sam? Vedno se samo odločaš med dobrim in slabim. Ma jaz sem kul ne odločam. Jaz sem nekaj naredim in bolj zmer prestanem v težavah. Ja, to je pa zato, ker se pač vedno narobe odločiš, a ne? Ej, Valerija, ti tako pametno govoriš. Hvala, Bozon. Kaj to? Kaj? Bozon, a je to slučajno tvoja roka? Na moj rami. Ja? Posluš, Bozon. Lepo počasi bom štela do 3. In če do 3 namakneš roke z moje rame, ti bom odgriznila. 3! Okej, sem prijel. Ma je slanca, to hude te pa ne poznam. Ma če modela je prihoče uničiti cel svet, zdaj pa še osvajal. Bozon, ti res nimaš mere. Joj, pa kako vam pride na misel, da se skrivate v mojem skladišču? Joj. Jaz sem se vse mislil. Ja, mislim smo, da je konc sveta. Pa kaj konc sveta? Mene mi je pa konc, kaj ste me prestrašil? Joj, pa kaj me gledate? Ajde, marš van, zdaj pa nas vače stila. Joj, pa pogledajte, kako je že ura. Ena... Spet normalna. Majke ni. Ali Ranka nima več možganov. Ja, ampak to ne bi bilo možno, kako pole ne bi mogla živeti. Tako da je 99,9% možnosti, ali da se je izključilo napajanje, ali da je, daljin spregorel. Aj, bom zdaj pasil. O, to si pa zaslužil hude batine. Tak da ja. Fanta, nobenega ne bomo pritepali, pa nobenega ne bomo žalili. A se vidva nič naučita iz svojih napak. Bozon se je hotel maščevat. Hvala Bogu, mimo najbolj šatel. Zdaj pa pozabimo, kar je bilo pa prijatelji bodmo. Ne bom se tebe, pa dug caj. A dobro, se je bilo že dosti resa za danes. Grejo še malo metat na koš. Ajde, daj, pa jaz stran še en energy drink. Ej, Valerija. Hvala, kar si se postavila za me.
Pa se mi rečeš tudi, lahko rečeš tudi slanca, če hočeš. Ma ne, ne, se meni je Valerija lepša. Ma ni problema. Ej, ja te lahko nekaj vprašamo? Vpraši. Ma ne, ne vem, no. Pa lej kar vpraši, ki te zdaj je rodno? Valerijan, a bi hotela biti ma ne, ne vem, no. Pa dej reče, no, ki ti zdaj je rodel? Valerija bi hotela biti moja frendica na Facebooku. A to? A še nisem. Kje? Ne, še pred dvema letoma sem ti je dal prošljo za prijateljstvo. Pa ti še vedno nis potrdila. Ok, bo tvoja frendica na FB-ju. Če je sam to? Ok, moram v glasbeno. Čau, čuda. Slanca, jaz sem razmišljal o onmu včetka srekla, da mora vsak odgovarjati za svoje dejanja. Ja in, a te je bolel? Ki? Med tem, ko si razmišljal, če so te možgani bolel. Ne, ampak je zdaj to pomen, da moram biti ko ful odgovoren. To se pa sam odločil. Kaj veš, biti odgovoren je teže kot biti odgovoren, ne? Ja se, kdo bo prav, da je tisto, kar je lažje, tudi prav? Dej. Dej, car, pej ti malo z mano metat na koš, ker vidim, da ti preveč razmišljanja škoduje. Ti si pa itak prezrela za svoje leta. Se to ne moreš biti. Ki ne moreš biti? Prezrel za svoje leta. Ja, si lahko. Ja, a ni bilo noro, ko so ravnatelj, hišnik pa čistilka pa učilico govorili z unim robotskim glasom? Če ne bi videla na lastne oči, ne bi nikoli verjela, ki jo bo zon sposoben narediti. Ja, pa govorili so, uniči kralja in carja, uniči kralja in carja. Ja, pa uniči cel svet, uniči cel svet. Kralj, car, sem slučajno kje videla velikega začka z motorko? Ne vem. Škoda, nasvidenje. Nasvidenje, astronauta. Sem rekla, da bi morale pohititi. Jaz tega ne bi prenesla, če bi nas mogo čakati. Ja, punci, samo urejenje pa tudi zahteva svoj čas. Ej, zmeri treba poskrbeti za urejenost. Ja, itak. Pravi, da ima za nas presenečenje. O, moj bog, da ti je toliko cool. Jaz bi ga kak pojedla. Prhaja. Ojla, Mihi. O, punce, a se nismo zmenili čez pol ure? Nismo mogle več čakati. Mogli smo te videti. Sa smo kar prišle. No, pole se pa kar odpravimo. Presenečenje imamo za vas. Peljal vas bomo v hišo eksperimentov. Hiša eksperimentov? O, moj bog, to je totalno cool. Ko mi čakam? Ej, ta je najbolj grozen dan v mojem lajfu. Majke. Ha, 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 fanta. Sta videla bozona, ki sem vam povedal. Najboljše bejbe dobijo odličnjaki. To je definitivno najbolj grozen dan v mojem lajfu. No, fanta, zgubila ste stavu, zdaj to pomagite. Ne, nismo stavili. Pa se ni važno, važno, da sem spet zmagal jaz. Na ti ne. Že konc, Minka? Aha. Takoj, ko smo se oddalili od delovanja mojega telepatomatorja, se hudim bebam spoh sanjal, niki počne v moji družbi. Ja, ki si pa sploh pričakval? Ma, ne vem. Svojih 5 minut slave si pa le doživel. Beda. Upala ti je jasno, da ne moš nikogar prositi v to, da si mu všeč. Ja. Pa da vsem na svetu itak ne moš biti všeč. Ja. Ki boš pa zdaj? Ne vem, imam karto za hišo eksperimentov. Greš ti z mano? Grem. Na, če zres? Poslušaj, Miha, če sem rekla, da grem, pol grem. Pa rajš pohit, da si ne pol premislim. Okej. Ker najboljše bebe itak dobijo odličnjaki, a ne, Miha?